Ježiu! Dala sem pa ježit lela v novom mestu. Lela, ko v Gregorjev sejem. Kmetijska zadruga Trebnje Krka organizira Gregorjev sejem od 25. do 27. Tako da je vabljeni, vsi da malo prijete. Jaz bom v tamle zadnji štend, tako da roba bo. Je pa tudi poj celkapene mehanizacije pa enih dogodkov. Dele še lima bolj začenajo postavljati, sem ene dva dni prej prišel, da ne v to gužve, ejha. Evo, ene par posnetkov dogajana. Jaz pa eno željo imam, da traktor si kupim sam. Njivico bom s njim moral, jeseni bom že sajal. Zaviso si, da gri zlavo, a meni bo res lepo. Dajte stisnite pesti, da se pozriči mi. V glavnem 150 razstavljavcev je, cel kup je, enih dogodkov pride Manca Špik, Dejan Vunjak, Mama Mankov, nekaj zganova, cel kup je ene takih dogodkov, tako da se dogajajo, za jez bo predvsej, za pit bo predvsej, bom tle lahko tudi program par lepo, čem najdu, kva vse je. Ne bo dolg cajt, ne bo. Od petka do nedele. No, da nam pa še malo vodja Gregorjevga se ima prašal, da bo še on malo povedal, kakšno besedo. Pozdravljen. Ja, zdravo, živjo. Evo, pa smo na Gregorjevem sejmu po dveh letih suše, pa smo zopet tukaj. Imamo pri Kolandiji oziroma Supernovi v Novem mestu, nas je enih 150 razstavljalcev, kmetijska mehanizacija, domači proizvajalci, skratka vsega super, vse novo, vse staro, za vse sorte ljudi, za nove, stare, mlade in za vse, ki jih zanima kmetijstvo. Super, hvala. Se vidimo.